Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Odkar smo v našem mestu prešli na plačevanje parkirnine na elektronski način, je eno od javnih podjetij dobilo tudi koncesijo za upravljanje s temi parkirišči in pojavili so se tudi tako imenovani nadzorniki parkirišč. Zdaj imamo, torej reci in piši, tri službe, ki vas lahko kaznujejo na cesti, ob cesti, na pločniku, in zato sem šel pravzaprav originalnim, in to je na policijo oziroma na Mariborsko policijsko upravo, da dobim pojasnila. Dobar dan, gospod. Ne, glej, ni to v naši kompetenci. Men, to ni naš odlog, nija policija, nic s tem. Ja vem, pa lahko bi razložili, občanke in občani se sprašujejo, kaj zdaj v bistvu... Ja ne vem, vse kaj miš, da so nam razložili. Jaz, ko sem videl ene z drugimi uniforma in smisla, se redari uniforme menjali. Pa mi je rekel kolega, to so za nadzorniki. Oziroma Bernardinci. Tako, jaz ne vem, zdaj, zakaj Bernardinci jim pravijo tu v mestu. Koliko zdaj vem, se to v Letvica oziroma ta hierarhija se nekako gor predstavlja. To ti nadzorniki delajo za to, kaj so prej mestni redari v osnovnih. Gledajo, če imaš listek, nimaš listek. Lahko ti, mislim, da popravi me kazn napišejo, ne pa ti morajo pajka poklicati. Zato mora poklicati redara, ki je izkušen pa šolan. Ne? Ker zdaj nadzornik še ni tak, da bi lahko pajka klical. Ker pajka klicati, že moraš imeti leta izkušen, če me lahko razumeš. Ne? Zdaj, koliko vem, to ti nadzorniki, ker ima to avtobusno podjetje, to so praktično tam vsi zaposleni. Ker tudi sem čul, da šoferi dol morajo malo škiliti, ko vozijo po mesto počasi, pa slikajo s telefonom, pa kliče nadzornika. Nadzornik bolj pogleda, ali napiše kazen, če je avto za pajka, pa more klicati mestnega redara, koliko jaz vem. Mestni redari pa se zdaj več po domače ne je z totimi listki pa to, ker so oni že imajo to za pištolo meriti. Lahko ti kazen napiše, zdaj ne vem, po enih podatki, ja, te lahko celo piha, da pa to zdaj ne vem, če je res. V glavnem, lahko te zmeri, ono kazen, vse je zanč, vse eno kriminalno dejanje, zgodilo. Tu v centru mesta so naši prišli, mislim, da v 7 minutah tja, ampak so že mestni redari tam bili, so imeli 2 65-letna, so imeli zvezana, eno 72-letno pa so ravno mučili malo pa spraševali, kaj se je zgodilo. Tako da, mislim, praktično nam tak paše. Ne? Zdaj, zgleda, da bo za to ta dejanja, ko je pač mož dobo ženo zravn, pa je pač pol naredil to, kaj pač ima pravico pod narekovaji. Ne? Tako najboljše, da brez zelo, da se kar 112, jaz bi rekel, da neki 220, da se uvede, da za to te lažje prekrške, pa to, kaj je vse čisto, da se kar redare pokliče. Nam tak za Jurija sto več ni hoditi, veš, kaj ti hočem reči. Najboljše, jaz zdaj še na stara leta listke gledam, Pa se zabavam z butlom, ko razumeš, je rekel, da babo dobo, ona rekla, da ga ni not dal, ker se samo ležo hišnik zravn nje, pa to me se na, da to imajo redari s tem cajt. Veš, se imajo glih tak tudi plin, pa to. Pa usposobljeni so, ker če lahko kliče pajka, te lahko vse obravnava, veš, kaj ti hočem reči. A vi ste po svoje veseli? Mi smo, tako smo bili. Veseli bili, če imeli 200 evrov več, ampak tak smo, pač. In zdaj tekmoval nem z redarom, kdo bo prej tam, veš, kaj ti hočem reči. Ja, reč, že grem v mest na neki makijato, pa ne oni porihtajo takrat. Dobro, to te zapisnike pisa. Poproste. To je zdaj, da bo za videre resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.